poleta, ko je tamo krog 210 metrov, to je bilo tudi pričakovati. Robert Kranj, 211 metrov, torej 211 metrov je skočil Robert Kranjec, po pričakovanju najboljši slovenski letalec, skok sicer še ni bil idealen, to da seveda Kranjec je tako dober v tem športu, v letenju, da 211 metrov ni nobeno presenečenje, to je druga dolžina te serije, daljši samo Finec Kojvora, 214 metrov in pol. No, in tule je zamud Ilija Rosljakov, očitno imel težave z